Dejstvo, da se vse več ljudi odloča za prenosnike, je eden od razlogov, da jih v monitorjevem laboratoriju že leta dolgo preizkušamo, in sicer v okviru naših nenehnih preizkusov. Ker pa število kupcev, ki se namesto namiznega odločijo za prenosni računalnik, vse bolj narašča in prav v letošnjem letu je ta številka še najbolj poskočila, vsake toliko napravimo tudi večji primerjalni test in za tokratno številko monitorja smo se dobesedno obdali s prenosniki, saj jih je na preizkusu sodelovalo kar nekaj več kot 30. Test na kratko poteka takole, da najprej s programi, posebnimi programi, tako imenovanimi benchmarki, izmerimo njihove sposobnosti in sicer pri monitorju zato uporabljamo programe Winston. Najprej preverimo več predstavnostno in poslovno rabo prenosnika, nato pa še zdržljivost baterije. Kako pa je računalnik sposoben izrisovati grafične in druge efekte, pa preverimo z znanim FutureMarkovim programom 3DMark, in sicer smo, da bi zbrali kar največ uporabnih podatkov, tokrat uporabili različici 2001 in 2005. Na tem testu smo se odločili zbrati samo široko zaslonske prenosnike. In prav zato smo nekaj več pozornosti sklenili nameniti kvaliteti zaslonov. Najprej jih, kot na vsakem preizkusu, pogledamo njihovo kotno vidljivost, sicer tako navpično kot slodoravno, na to vpetost, in še nekatere druge podatke. Nato pa smo tokrat merili še njihovo barvno pravilnost. Prav ta tako imenovana kalibracija je za naše bralce morda najbolj zanimiva, saj smo vsi za njo že slišali, ne vemo pa, kako ta postopek izgleda v praksi. Poglejmo si ga. Tole je kalibrator. V svojem bistvu preprosta pripravica, vgrajen ima majhen optični bralnik, in s pomočjo programske opreme na zaslonu prenosnika prikazuje določene barve, ki jih kasneje odčitava in na podlagi tega izdela profil, ki ga lahko posnamemo. Naj vam kar na hitro pokažem. No, šele na to, ko smo računalnik na novo zagnali z novim barvnim profilom in ponovno izmerili kalibracijo, šele to drugo merjenje ustreznosti profila nam da podatek o tem, ali naš zaslon barve prikazuje pravilno, zato je kalibracijo potrebno tudi nekajkrat ponoviti, program priporoča tedensko. No, pri našem merjenju smo nekako ugotovili, da so vstopanja do 3 točk še sprejemljiva, vse pa pri nekaterih zaslonih pokazalo, da so vstopanja precejšna, tudi 10 in več točk. Dodamo naj še, da to, da če naš zaslon barno ni najbolj ustrezen, še ne pomeni, da ga ne bomo mogli uporabljati pri vsakdanjem delu. Barno ustreznost potrebujejo tisti, ki se ukvarjajo z namiznim založništvom, dizajnom ali čim podobnim. Gledanje filmov, igranje iger in drugih opravil, ki jih počnemo na svojem prenosniku, pa barno neustrezen zaslon nikakor ne bo oviral.